Daj mi ga, ker jaz ga ne vidim v dogodkih v živo, veš? Pozunaj ga. Če ti pravim, da imam, pa sploh nimam antene priklopljene, pa imam ful štirgo. Zgledaj pa stand by. Jo, jo, jo. Tle ne snimaš, samo struje. Ja? Kaj prav, Andrej? Ja, vidiš, evo. Čakaj, ti si mi zdaj link dal. O? Pa je to prav second half, ali kaj ti vidiš? Ja, sam ti ne vidiš tle second half, ti imaš kalce, radi me Sajmer. Second half, nič ne piše tle. Sam na YouTube pa ni, ne? Dele, čakaj, dele, glej. Prijateljska, tekma, vse. Cipo, vivo, to, zdaj gledaj, kako se bo dvignal te gledalci. Tudi smo, ne vem, serveri bojo poleteli zdaj dol. To vse se uslišal, kaj mi dva gleda. Ja sem rekel, da, ne bo podelal. Samo dobro sem. Slika je fenomenalna. Z Amerika bo na vrnu. Tako je, tako da manj letaš s kamerom. Dobro. Ok, dobro. Zmenim. Hvala ti, no. Ok, čak. No, dobro se zrihala. Čau. Dobro, ne? Tu ne vem, ni to. Už gor. To je malo za stan? Ja. Ja, sem da se usedam tja, kaj da se vidim. Mi tako počele, da to ne nadverujem, pa da vidim, kakšno je povezava, pa vse, kaj zdaj je to tak test, čisto topor. Ja, ja, ja.
Yeah!
Poi, poi!
Kva ga je zbog? Bodi će ki bi. E kao pa zdaj on ne leži? Ja, pa tegim da drip tu mišicu. Le jogo, Sigla, Purivaš, mislim. Kaj purivaš? Dobar, dobro. Čim brez vode. Dobar, dobro. Cijel? Pomagi mu! Ale, nic. Ja. Kopa je blona. Kopa je blona. Kopa Pet po žogu.
ko se shrani, ne, ostane gor. Ja. Vse. Tako da malo pol ali za analizo, snima na kamero, spet ne rabiš snimati. Ja. Kamera se je dejansko uporabila samo za premik. Lahko se pa tudi na kamero posname, če ga rabi. Zdaj recimo, če se spremeni rezultat, smo že 3-1-1, to 2-2. Zdaj že naredim in se mi pa mene rezultat. Ne rabim še enkrat delati. In praktično narediš 1-0 za vse in pa se mi pripraviš nove. Jaz sem dal 3-1, pa še 2-2 bom naredil. Nega Mikla, ki gre hunim po vodo. Evo, le zdaj, ko sem zamenil, le 2-1, pa sem dobil 2-2, pa pa mislim, da nazaj ne bomo. Če se bo sploh kaj spoznal, kaj bo ponovno sploh ne... Evo, le, zdaj sem dobil 2-2, le, pa sem dobil nazaj 2-1, kao pomota, le. Samo učit se treba, veš? Zdaj pa več, ne? Ne gremo pa. In zdaj bomo petali na to zagnati. Danes? Mhm. Na vrhunsko, ne? Avo, to je zdaj le? Ne, jaz sem. Super. Avo. Si prej še zajedno. Ne, daj bomo karabo. To si že. To sem tudi na vrčavnicu. Hello.
Kujeg je? 1-0. Kako pravo je Asmo? Ne, bolj bolj izgled. Iži bolj. Ne, Vajno, je to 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 je Hvala. Radomlje na obeh tekmi zmaguje odvajeno. Ja, ja, ja. Pa igrajo, člani igrajo s prve ekipe. Jaki tarci, tarci. To je zelo. Vsi dobili malo prste. Tudi ima igra vse pod kontrolo, veš, ni tisto slučajno. Ne? Da, ja, da je okay. Ma ja, ma, Ja, se pustil, kaj tako super zrište, danes so ga, sem se znamen, se še malo povala, malo pa se šilko zalili, tako da bo že spet on zadovoljni. Tako da, kaj ti ste že na poti? Aha. A tja pride? Aha, si misli, da greš tri, da greš ti vsa odsparati. Ja! Ej! Ja, si ti vrlo. Zdaj, jaz sem prele, sem že ker smo se mogli kar malo zalo sedeti, se že oni snajki niso bili da, zbog mene še rodičke pa tako je skoraj, sem se pa z Mohamed usedla, sem rekel, ok, no problem, da je ekstra manj. To bo prije čez 5 minut, no, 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 no. To pa ni bilo več treba, to ne. Ne, oni imajo sam zjutraj, pred treningom imajo, sam sadje. Fajn se ne, fajn se ne na službenem potovanju. Ok, da pa so telesi nas. Jo, ajde, čao. Prosto će. Igra. Još pet treba šanse, oni tvoj kupi bi trebao prašati, če imaju ono kakve prigriske se čaj popodne, pa kaj to je. Za zjutri, ja, pred zajtr, pa za popodne, pa ne. Ok? Popodne smeo nič dobiti. Točno, to se če pošla, da se mi prašo, če mi prašo, če mi prašo, če mi prašo, če mi prašo. Sam napiš mi rezultat, Klemen. Lega, rezultat mi napiš. Rezultat od one ekipe. Rezultat. Man. A vi skrbite za njih toko, Slovano. Vse ne pove. Zelo. Zelo jutro gledam še sedmič v Zagreb. Zelo.
Zelo sem se glih šefom pogovarjal. Ja. On že 4 leta sem vozil. Ja. Ampak je rekel, da še nikoli do zdaj ni bil noben tek na polju kot jaz. Pa tek so zdaj v bistvu prvič prišel v prvo ligo, ne? A jih tudi na Roglo on vozi. Ha? Na Roglo, pa v Ljubljano, pa v Laško. Pa tule so še rokometači čakali. Ker mi smo bili lani lih na Rogli s puncem, ko so bili uni minuti gor. Ja. Ne, meni zeleni so bili. Ja, po moje so bili te... Podeli. To pa... Vse smo... Veliko smo mogli na disciplini, ker pa po hotelu drugi gosti se potežuje. Ja. Smo rekli. Treba nekaj meja postaviti na drugi. Zadnji se si renta skupili, tam počati že katastrofa. Što jesi rekao, ovo, meni vse, pokličite policiju. To nije moj problem, jesi nisu zgojiteljca. Ja, sredeno. Ne, jaz se spomnim lani, kaj je bilo, ko so bili gora, ne, u... na Rogli. Sem bil našim puncem se još to vrsti, mer, tisto kaj. E, te vojmo, te mestri, pa po streha, pa čuč se mi do količke dobro. Se kaj spodine, meni smutila, vid se pa kaj vse, samo kaj. Da, pa prav, pa prav, jaz rečem, da ženska tam nekaj joka, pa rečem, ja, za kako mi reče, da prav, vse mi rečem, da on je pač prav, vse vse plače. Najbolj je bilo pa to, kaj šlo naše, kaj smo šli, mi smo jih v trgovino pelali, ne. Se veš, mi kapeljamo, pelamo vse v trgovino, ne, oni so bi pa tako malo hodili, ne. Reče, ena gospa naši, eni pa mali, 10 let stari, ne. Kaj je njih na blagajni, pa bila trenerka zraven, zato pa vem, ne. Pa reče, ja, punčka, kako za kukaj dobiš, kaj je bilo trenerka? Ne, pa kukaj dobim, pa reče naša trenerka, ja, neč, ona še od njih so zaplačali pa to, ne. Ja, ne, da šta fanta, kako je zapadal, ne, pa 5000 dolarov za knjine. Četetali so še zadnjič v Zagreb. Ja. V šoku. Ja. Pa pisal, tam sam nisem znal razbrati po arabs, koliko vsak dobi za ti šoku. Ja, on jim da. Ja, pa je to, je, je to vsaj za vas, da bi znali. Ha? Ja. No, pa je dobro, pa je vse to. Ta je 14. kapeta, ne? Ja. Ta je Iranc. Ja. Mislim, da za reprezentanco igra, je igra. Pa mislim, da ima 50 tiri minuti. Se pravi, kaj to šest tiri, ne vem. Ja. Še stanovajem, da. Smo se menili eni res tako vredno, ne? Ja. Pa se, ma je tako dobro, ne reko. Ma, nekdo prišel, ne? Pa kaj, ko prijemo ven kupit, pa ni važno to, čez 3 mesece, čez 1 let, ni važno to. Seveda. Tule nisem še videl po hotelu druga kot iPhone 6. Nisem še videl. Pa tudi so 25 ur na dan. Ne, na telefonu. Če požaro, vsi mi tiste sim planetim delamo, kaj pa čiš kaj, kaj dobiš 10 giga. Ja, ja. To robim samo nekaj. Ja, ko sam prebija je skos. Vi da boš od teh mogli, da te še vidi. Vse smo pa se dobro vidi. Ha? Ha? Se vidi dobro. Daj, kuža, skafana se vidi. Pa je misli to dobro. Ja, po moj. Ha? Po moj. Ja, si vidi tam trenerje. Ja, si slišal trenerje, kako jih je poslal. Ja, jes. V Dunah, ja. Tamo. Ja. En Srbi že trener. En Srbi že trener. Vsi su trije. En Hrvat in trije Srbi. A to so je igrač. Ja, ja, so je. To je še tam. Što mi smo pa danes tule zagnali test, kaj vam zdaj vse te živo prenašali. Na spletni strani. Ja. Tle imamo, pri nas se zdaj se bo delala domžalska televizija in smo se močkom zdaj upravljali z vso primo, pa že sem in bomo zdaj probavali rihtati te stvari. Bomo videli kako. Ja, Matej,
Halo. Ne, ne, če bo. Pa si, ja ne vidiš, se imaš na nekla vljaš. Ni me še nič klicu, prej sem mu SMS poslal, pa ga bom okolo 8 ali pa 9 ga klicu. Čakam, čakam, čakam še, čakam. Ma dej njih je. Povejim, da se, lahko, da se bojo lahko prijavili kot društvo, da bojo imeli svojo predstavitev, to je to. To ga že je nekaj. Ja, da bojo imeli lahko svoje. Ja, sej. Ovo ti povedi, če imaš prijatelj. Ne, povej, da bo pač možnost, ne, pre, da se bojo pač prek tega, da se bojo prek tega lahko... Rekel je, čez 15 minut je avtobus pripravljen, kar gremo. Se ne bo smrdi kot včeraj. Ja. Ja, ja, na spletni strani, a ne, na jumbo plakatu. Ja, pač on ima največ, malo manj, pa še malo manj, ne. Ja, mislim, kva ti ne rečem drugega, ne. Ja, pa se prav, le. Vse to bo tako, tako bo tudi pisal na spletni strani. Malo pa, malo več, pa malo več. Tudi manjši logo ti bo, ne. To vse, ne. Da možda pa dej nazaj. No, izmenim. Ja, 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 ti javam, takoj ko bo. Ok, važi, aj čao. A to hajde se bav! Ja, in zelo toliko stiramo, pa vse delamo naenkrat. Veš, kukor nas je delamo. Tako je. Se mi tudi. Mi smo trije, pa imamo dalj 130 ljudi. Ja, vse je. Ja, vse to je to. Lej, vse, če mene vprašaš, itak nekaj si delamo, ne. Tako da, vsaj tisti, ki se hočemo nekaj jeti, ne. Kaj jih imate v čatu že? To ima zdaj lepe igrišče, a? Ja, zupaj. 14 dni nazaj. Kaj? Bih prele mi je šef izlagal, da 14 dni pred so prišli, pa tako tudi. A, zažgan ali kaj? Stevaš to zgan. Ha? Stevaš. Uživaš. Na YouTube se poglej. Petak si. Petak si, kje? Tle. Še Mohamed dopovedal, da nisem še doktor za jutri. Ker je to, ko se hodnji nekaj, da še opekal. Ko ne boš dobro naredil, da je zvižno za kolesje, ti pa ne zvej. Na to pa je, da se prispeva. Se vzlaga na prije vodne. Kaj te je tva mrtvica? Ne. Ima to rekel, da je stavljeno vodno. Ja, tako? Ne, a ja, zelo telefon. A ja. Čeprav vse te, ki bo včeraj stopa, ne bo nič vrlo, ne tekme. Če pa ti prišel, se je pa že vse strinil. Tako da meni je tudi zdelo, mi je že rekel. Če poljajem še piska, ni prednosti domače. Zdaj, zdaj, ja, veš. Je še huj. Da se je bava. Zdaj, se je proba, ne? Ne s takim užitkom domačim rdeč, kar to mi pokaže, kako penal piska. Kola pa ni, da bi redil traberina. Misliš? Tak, šest. Uj, štele, radice se sliče. Halo, Perona. Hello, dobro, Ole, si, to je dobro. Zdajno, krašno si, to je. A ja, pa je dobro. Povej.
Super, ja, fajn. Ja, boš poskrbo za to, ne, pa veš kaj, tam so še one majčke, sem jutro dal one rumene in ne treba dati. No, vidim. A sedem leska. Super. Fajn. Na tekmi, ja. Zdaj pa let gor na en suh, no. A ja, ja, ja. 2-1 je, no. Pa je šlo. 2-1. Ej, psst! Je tle, naše, ja. Ne, 2-1 je z Radomle proti Unim. Čak sem da Rubido zmotil. Rubida! Daj mi pol sem tle flaško z Radomsko, please. Pol. Ne, tle još kaj snimam to tekmo, pa dole streamam, da vidim, če dela. Prav dobro, prav ful dobro delo je. Vrhunsko delo je, vrhunsko, boljš ne bi moral biti. Boljš težko, tako da je. Ful dobro je. 2-1 je za našo. E, tle pa, kaj so pa rekli, tle pa? Ja. Ja, seveda, ja. No, vidiš. A ja, obe dve sta bile ful. A mi je pa to dal sam. No. Ja, itak, ja. Ja, seveda, za ono je štoprka. Ja. Ja, itak, ja. Pa še ona tiskuje se igra tam, ona je praktično cel življenje tle igrala. Ja, skoda, ja. Moj kolega. Luka Orihak. Dupa. A? Ja, bi pa to bil. Kdo pa je to? A, Boštjan. A, no, to se mi pa že zmenil, to se sva ne vem problem. Se prav, ne. Ja, lej, kaj boš, a veš, tukaj to ne dobro pozna. Jaz sem pol tle zdaj. Še v mladince. A veš, ne. Še v mladince so tako. A veš. A iz njim, ja. Ne, ona je pa strup. Hvala. Lahko milijon evo. Zato bi po milijon evo. Sam toh malo sem rada, evo. Dobro, sam da si zdravo. Rubida, hvala. Hajde, čau. Ja, kaj je rekla? Ja, pa a si rekla, da ne se ne trese. Mislim, si rekel, da ne se ne trese. Piknete. Ja, piknete pa človek. Piknete. Če je tukaj tam imel 30 ljudi, pa še to 40. Super. Ja, ti kar priprav, mešanega. En uro natako. Ja, seveda. Tako. No. Ok, bravo, lepo sliša take stvari, no. Ja, super, res, laj, vrhunsko, ne. Super, res. Ne, na YouTube je prav Kalcer pa Mesaimo ER. Ja, zdaj le bo počaže Fertik, ja.
ne vem, kva skačejo spet, da le. Nekaj oni skačejo, nekaj se bi tepali. Ja, že... Kaj? Hvače se? Ja, niso šlo, niso šlo, niso šlo. Ja, mislim, da ste kao. Ne, niso šlo, ampak kaj, tako. Ja, vidim. Džuro je dal pol, veš. Pol postave. Kaj? Krško, kada si. Kaš? Krško, iznikljiv. Ja, seveda, v petnik jaš. Seveda, evo, zdaj konc, bravo. Konec tekme. Nač, ja dobro, no, stjera. Smo na vizu. Tako, važi, ajde, čau. Marina zdaj pa kaj kaj zdaj zvega. Pravo, Marina ne gre na pir, kaj zaslužil. Sudnik. Sa tam bila prišla iz prvi strana, bo kap zadela. Dobro. Vse, kad bolj kovor. Ali, pa zbrez nervoza, zbrez se zga. Vrko, se vidimo. Zdaj,